Slovenska vojska, torej slovenska država, že več kot 15 let sodeluje v mednarodnih operacijah. In že vseh teh 15 let slovenska vojska dokazuje ne na domačem parketu, ampak na svetovnem parketu, da je vrhunska vojska. In v tej reprezentanci spoštovanje je prav vsak posameznik, ki stoji tukaj, ki se šola doma, ki se usposablja pomemben. In prav vsak posameznik spoštovani je že dokazal in dokazuje, kako pomembna reprezentanca je slovenska vojska. To dokazujete ne samo v operacijah, v katerih ste prisotni le v majhnem delu. Posebej to dokazujete v obeh operacijah, katerih pripadniki danes prihajate ali pa se napotujete. Torej, operacija na Kosovu in pa operacija v Afganistanu sta tisti dve naši najpomembnejši misiji. Vesel sem in prav z veseljem vas pozdravljam, spoštovani pripadniki 25. kontingenta KFOR, ki ste se uspešno, predvsem pa seveda zdravo, vrnili iz Kosova. Moram reči, da sem v preteklih dneh obiskal vaše naslednike in bil ponovno deležen vseh plati, tako političnih, vojaških struktur, kot seveda tudi s tistimi domačini, s katerimi sem se srečal, samo pozitivne reference, samo pozitivne glasove o delovanju naših vojakov na Kosovu. In drobček tega ste seveda prispevali tudi vi v tem 25. kontingentu. Vaša skrb za to, da je tam gibanje neomejeno, da se ljudje prosto gibljajo, da ni konfliktov, da sodelujete tako s civilisti kot z drugimi varnostnimi silami na Kosovu, je zelo pomembna za stabilnost tega področja jugovzhodnega Balkana. Ni pomembna samo za stabilnost jugovzhodnega Balkana, pomembna je tudi za stabilnost naše države. Ta bližina, kjer je latentna nevarnost konflikta vse skozi prisotna, je pomembna zato, da tudi Slovenija živi in ostaja v mirnem in varnem okolju. Zato bo naša prisotnost tudi v bodoče tam še kako pomembna in zato sem na vseh forumih, kjerkoli se srečujem z obrambnimi ministri, vojaškimi predstavniki, zagotovil, da bo naša prisotnost tudi v prihodnosti tam ostala. Precej drugače je z prepričevanjem slovenske javnosti, medijev, posameznikov o smiselnosti našega sodelovanja v Afganistanu. Sam ne delim mnenja njih. Sam sem prepričan, da ne samo zato, ker so naši vojaki visoko usposobljeni, izurjeni, tehnično ustrezno opremljeni, da s tem pridobijo nove izkušnje, dajo znanje afganistanski armiji. Predvsem je to pomembno zato, da Afganistanci živijo drugače. Malo se govori o tem, da po tej operaciji v afganistanske šole hodijo tudi deklice. Malo se govori o tem, da po tej operaciji v službo na izobraževalne ustanove, na fakultete hodijo dekleta. Malo se govori o tem, da je umrljivost otrok bistveno nižja, kot je bila pred tem posegom. In malo se govori o tem, da je in da se bo Afganistan spremenil oziroma se spreminja v demokratično državo. In vse to so stvari, ki jih je potrebno povedati tudi slovenski javnosti, slovenskim medijem. Dejstvo je, da odhajate, spoštovani pripadniki 18. kontingenta ISAF, na nevarno območje. Zato vas še posebej prosim, da pazite tako na svoje zdravje, življenja, kot na vse tisto, kar tam počnete. Delovali boste v drugačnem okolju, kot delujete doma in moramo povedati iskreno, tudi v drugačnem, kot delujete oziroma ste delovali pripadniki na Kosovu. Odhajate v precej bolj nemirno okolje, pa ne samo to, tokrat odhajate na področje,
kjer slovenska vojska pravzaprav še ni delovala v taki sestavi, kot bo delovala od zdaj naprej. Selimo se iz Bala Baluka, zato bodite še posebno pozorni na tista območja, na tiste kraje, ki jih ne poznate, tudi če se tam drugič ali pa večkrat, zato, da se srečno in varno vrnite v domovino. Nazadnje še vam, spoštovani pripadniki družin, članov družin, prijateljev, znancev, seveda iskrena zahvala za to, da te naše pripadnike podpirate, za to, da ste pripravljeni polovico leta preživeti brez neposredne bližine in pa seveda tudi za to, da v svojem okolju širite glas o tem, kako pomembno je prisotnost naših vojakov tudi po svetu. Tako kot vedno se bo slovenska vojska potrudila, da boste z pripadniki, člani družin, prijatelji imeli stike preko elektronskih medijev, pa mislim, da lahko rečem tudi z ustrezno količino, dolžino dopusta, ki jim vsem tem pripadnikom pripada, tudi z neposrednimi obiski oziroma vračanjem pripadnikov domov. Vseeno vam z tega mesta izražam iskreno zahvalo za vse, kar v tem času preživite ob odsotnosti pripadnikov. In na koncu še mogoče obljuba ali pa želja, da se uresniči, če sem, spoštovani pripadniki, ki se vračate z Kosova, imel to priložnost, seveda čast in veselje, da sem vas lahko srečal na Kosovom samem, z vašim kontingentom smo se srečali v spomladanskih mesecih. Lahko obljubim, spoštovani pripadniki kontingenta v ISAF, da bom naredil vse, da se z vami srečam v Afganistanu, kar mi bo še posebej v čast, veselje in pa seveda tudi v razmislek oziroma v pogled v to, da se lahko na licu mesta prepričam o tem, kaj in kako naši pripadniki živite v teh težkih razmerah. Vsem skupaj še enkrat hvala za vse, kar za slovensko vojsko naredite. Vse, kar naredite za slovensko vojsko, naredite za državo Slovenijo. Tako je prav. Hvala in srečno.